Tlele imamo en posnetek od Assangea, ampak zdaj le vas bom naučil, kako. Na YouTubu vklopite slovenske podnapise, ne glede na to, kateri je izvorni jezik. Tole je Russia Today v angleščini, poročajo. Tukaj spodaj so ikonce. Podnapisi, tole kliknete in se vam začnejo vrteti v originalnem jeziku. Zraven imate pa še eno ikonco, nastavitve, kukor ena matica in kliknete tole matico in greste na podnapise in daste tukajle samodejni prevod in poiščete. Slovenščina. In imate slovenščino. Sem zdaj mi že preskočil, ne? Moram iti nazaj. Moram iti nazaj na onega. We had heard rumors and about more deaths than the one that has been recorded. Še enkrat, hitro. That's an unconfirmed. No, dam na pauzo. Cka. Podnapisi, samodejni prevod. Slovenščina, poiščeš hiter. Mudi se, vojna je. Slovenščina je potrdu, evo. In imamo že slovenščino, play. The number of prisoners that has been confirmed as having. Sicer je malo narodno, ampak poglejte, boste že odkodirali. Ni čisto pravilno slovnično. Kar dosti korektno, no, mislim. Veliko boljš prevede, kakor pa Srb zna slovenski. Ajde, živo. To gleda veste. Čisto vse lahko prevedete v slovenščino. Ušlo? Bo. Dobar je.